Pozdravljeni in dobrodošli v daji Minute za kulturo. Pravkar se je v Zagorju oziroma na Izlakah končala 52. slikarska kolonija Izlake Zagorje. Zato v naši družbi lepo pozdravljam umetniškega vodjo gospoda Milena Razborška. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Koliko časa ste že vi prisotni tako ali drugače pri slikarski koloniji? Jaz sem bil povabljen v svet kolonije pred 14 leti in od tega časa naprej nekako sodelujem kreativno. Moram reči, da je v svetu kolonije umetniški svet, slikari, vsak je zadolžen za določeno področje v delovanju te kolonije in z veseljem delamo. Zdaj, mi smo nekako dobili to štafetno palico, se reče, iz 64. leta. In jo poskušamo držati tudi naprej, recimo. Ne? Tako da, ja, to je velika naloga in res je nekaj, ne, da je to najstarejša kolonija, ne samo v Sloveniji, tudi v srednji Evropi in z veseljem to delam. No. Omenili ste najstarejša v Evropi, pa država oziroma lokalna skupnost to dovolj ceni? Zdaj to tako, država ne. Lokalna skupnost pa ja. Tle moram reči res, da brez, no, tudi ostali so sponzori, recimo, ne, ampak brez občine Zagorje definitivno ne bi tega projekta mogli delati. To je resnica, to so čist materialni stroški, vsi delamo volontersk, kar se tiče nas v svetu kolonije, ampak brez nekih direktnih zadev, tle pa občina Zagorje dejansko nam stoji ob strani. In skozi vaše oči, kako se kolonija spreminja? Se vsako leto nadgrajuje? Kako je potek? Se kaj spreminja iz leta v leto? Zdaj je to tako, ne. Nekateri pravijo, ker še zdaj je to slikarska kolonija, ne likovna kolonija, ker likovnost je širši pojem, recimo, ne. Temelji se seveda na slikarstvu. Ampak glede na to, da je vse povezano to, s to breko likovno dejavnostjo, ne, pa zadnji čas se poskušamo to tudi nadgraditi, recimo, ne. Sama kolonija je odprta, kar se tiče ustvarjalnosti, popolnoma vsem možnim trendom, kar se likovnosti tiče zdaj. Ne. Tako da ja, zdaj, ne vem, letošnje leto do. Recimo, otroška kolonija, v okviru te kolonije poteka tudi otroška kolonija, že kar 10 let se mi zdi, zelo dobro obiskana preko Društva prijateljev mladine Zagorje, smo to začeli, zdaj kolegica to vod. In no, letos animacija, recimo, ne, tudi zelo zanimiva zadeva, moram reči, da je bil odziv, trodnevna delavnica je bila to na profesionalnem nivoju. Ne. Tako bomo tudi v prispevku kasneje ja, tudi videli ja, o tem. Ja, tako da ja, in najprej smo mislili, da ne bo odziva, ampak tam je bila omejena količina ljudi, ne, ker 12 je bil optimum, ne. Pa je pa kar nekaj bilo 16, recimo, ne, tako da moram reči, da je bilo res odziv odličen in to je zanimivo. Potem, kaj pa vem, tudi stare risanke so vrteli, moram reči, da tle veliko pomaga tudi naš kolega, stanovski kolega Dušan Kastelic, dober animatik in to pač poskušamo res nadgraditi. In slikarjev je 11, opažam že nekaj let se pojavlja ta številka. Je to optimalna številka, ki, lahko, ki jo lahko kolonija sprejme? To je tako, ne. Optimalna številka je 10. 10, ampak nikoli ne veš, ne. Meni smo že tudi kolonije, ki je bilo recimo 6-7 samo prisotnih, pa tudi 15, recimo, ne. Ampak optimum je tam okoli 10, recimo. Tudi finančno, recimo, ne, da se to nekako pokrije, da nekako to izvedemo. Tako da ja, to je pač ena taka optimalna številka 10. Tudi prostor vam odgovarja, nekaj let ste že no, v delovskem domu. Je, tako je. Zdaj Izlake Zagorje, kolonija se imenuje. Ne? Ja. Nažalost je zdaj pač Izlake malo so stran, ker zaradi čist objektivnih razlogov. Ne?
Mi smo bili v hotelu Medijske Toplice. Ciklično smo delali. Enkrat v Nezlakah, enkrat v Zagorju. Ne? Zdaj tega ni. In kar se tiče samega ambijenta, recimo, ne? To se pravi pogoj dela atelje. To je vrhunska zadeva. Vse je pač klima in pri teh temperaturah, recimo, ne? Uživajo slikarji. Tega tudi Nezlakih ni bilo, konc konca, recimo. Ne? Uh-huh. Tako da pogoji za delo so izvrstni. Uh-huh. 10 dni traja, vmes je tudi tako bi rekla, spremljevalni program. Kako se odzivajo nanj povabljeni gostje? Jaz moram reči, da tako. Ne? Jaz sem bil, kako sem rekel, ne, 2-3 povabljen kot kustos, da sem zadolžen za galerijo Medija. In od tega začetka naprej smo nekako začeli graditi kamenček na kamenček, recimo, ne? Da izobražujemo ljudi, predvsem mlade. In moram reči, da zadnje čase zelo dobro sodelujemo s šolami, srednjimi šolami, osnovnimi šolami, tudi vrtci, konc konca, recimo. Ne? In res, ta likovna kultura, mislim, da je, no, imamo zdaj glih v tem momentu, ampak mislim, da je v porastu. Uh-huh. Tako da z veseljem, recimo, vrtce mlade je treba izobrasti, to se pravi, da znajo videti sliko ali pa kip, ali pa spoh inštalacijo, konc koncev, recimo, ne? To se trudimo, da naredimo z kolegi slikarji tudi. Uh-huh. In koliko časa, koliko truda pravzaprav vložite v to, da zberete vse te umetnike iz različnih koncev, tudi iz različnih koncev po svetu skupaj? Zdaj to tako, ne? Zdaj mi imamo razstavo vsak let 3. decembra. Uh-huh. To se pravi, ta produkcija, ki je zdaj narejena, bo 3. decembra za kulturni praznik predstavljena v, ne vem, Galerija Medija ali kulturni center, to bomo videli zdaj, kako se bojo zadeve odvijale. Takoj po novem letu začnemo že zbirati informacije za naslednjo leto. To se pravi, zdaj to tako, mi se zanašamo na, moram reči, da je ta mreža, recimo, informacij zelo široka. Mi imamo res od profesorja na likovni akademiji do kustosov po celi Sloveniji praktične informacije. In na njih se seveda zanesemo in na podlagi tega potem delamo spisek vabljenih. Zdaj, kar se pa tujine tiče, ne, jaz moram reči, da v vseh teh letih, 52 letih, praktično zdaj ne bom zdaj našteval v posamezne države, recimo Evropa je tako in tako pokrita. Letos, na žalost, je bilo tako, ne, da smo ugotovili, ko smo delali seznam, da nismo imeli enega francoza ali pa francozinjo, slikarko, uh-huh. recimo. Ne? Kar je zanimivo, ker tam je rojstvo slikarstvo nasploh. No in smo dobili en kontakt tudi iz Pariza, pač ene akademske slikarke, ampak nažalost potem je imela en simpozij in je pač odpovedala. Zdaj, mi smo 2 Kitajca letos, ne? Tukaj je procedura kar manjčken komplicirana, recimo. Ne? Tukaj ješ informacije, da dobiš, drugič moš reference pregledati, recimo. Ne? Ampak to so samo akademski slikari in pretežno tudi, rekel, profesori na akademijah v lokalnem okolju. Ja, tako da ja, pa so pa protokolarna pisma, ambasada, poverilna pisma in tako naprej, tako da ja. Ampak to gre, vse to je procedura, smo že kar navajeno. Uh-huh. Pa slikari dobijo material, platna, vse pri vas, ne? Ja, zdaj, kar se protokola tiče, kolonija je takšen, ne? To se pravi, slikar mora priditi pač v Zagorje, recimo, ne? No, če na letališče pride, recimo, na Brnik, karkoli ga že pač mi poberemo in pripeljamo. Drugač pa, kar se tiče materiala, s katerim dela, je to stvar posameznika, ne? Kar se pa platno, pa vsadega materiala tiče, je pa vse tukaj na razpolago. Tako da je. Uh-huh. In letos ste tudi peljali slikarje, če se ne motim, v Ljubljano? Ja, to je pa tudi ena zelo zanimiva zgodba. Ne? V istem času, naša kolonija poteka že, to se pravi, 52 let, od 10. do 20. julija. Zdaj smo ugotovili, da se v bistvu, ne ugotovili, se to že vemo, recimo, ne, da v Križankah poteka isto mednarodna kolonija, ki je 5-dnevna, od ponedeljka do petka. In letos smo prvič prišli skup z organizatorjem
In jaz mislim, da je bilo to zelo krasno srečanje in po mojem bo to tradicionalno. Enkrat bo prišli onih nam, enkrat mi v Križanke. To je izmenjava izkušenj, to je neke vrste seminar za slikar, recimo, ne, in to se prepletajo mrskašne zgodbe. Torej, glede na to, da država niti ne ceni tako dolgo trajajoče in tradicionalne kolonije, kaj pa, naprimer, slikari po svetu, kako gledajo na to kolonijo, kaj povejo o svoji državi, kako njihova država gleda na umetnost, na kulturo, na sploh? No, po izkušnjah pa po pogovorih, ki jih imamo s temi pač slikari prihajajo od drugot, ne. Kultura je vedno enaka ali pri nas ali v tujin. Ne. To je ena zadeva, brez kulture ni nič praktičen, ampak ki pa treba nekaj za to dati, so pa tudi nacionalne inštitucije, recimo, ne, mačahovska do tega, recimo, ne. Vsi se trudimo, tudi trudijo. Mi smo imeli pred parimi leti Kubanca, smo ga težko dobili iz Kube in on je bil 3 dni praktičen popolnoma, mislim, ni komuniciral praktično, recimo, ne. Potem se je podprl in smo zvedeli tudi, tam je tudi scena podobna in krasne slike naredil tudi, recimo, ne. Tako da je pa res nekaj, ne, da je kultura je tako, ne. Pač nekaj je treba za to dati. Tukaj bi treba mogoče tudi narediti en prerez, recimo, ne. Velike te amaterske scene zdaj, bodi si na tem področju, bodi si na drugem področju, kar je fajn. Se človek je kreativna osebnost in more pač ustvarjati in delati tako, kot po svoji volji, ampak tist, ki so pa, ali pa smo profesionalci, ne, tam je pa mogoče malo teža zadeva, recimo, ne. Mi od tega živimo in tam pa mogoče kdaj ni čist razpucan tudi na nivoju višjih inštanc. Povedali ste, da je kar veliko otrok navdušenih za otroško slikarsko kolonijo, pa ste med pogovorom rekli, da upate, da ne bo toliko slikarjev vam prišlo, ne? Ker ne več zato, ker je težko življenje slikarja, umetnika. Zdaj je to tako, ja. To je res. Zelo velik odziv bil letos na tej otroški koloniji in jaz sem vesel. Zdaj slike so v avli delovskega doma na razstavo, na vpogled. In res, ja, zdaj res je to, ne. Kje se odloči za to pač področje delovanja, ne. To ni lahko, ne. Mrske je treba vzeti v zakup. Včas hodimo po robu mize, recimo, ne. In zdaj je to tako, ne, v kolegih se pogovarjamo, recimo, ne, poklic slikarja, zdaj poklic je to zvojko pisano, ne, kot neka obrtniška dejavnost, ne, tukaj si nekak poklican in kdor je poklican za to, pač dela tist po svoji vesti, kakor pač more ali pa ima možnost delati, recimo, ne. Tako da ja, to je zelo fajn zadeva, ampak ni pa glih, kdaj pa kdaj prijetna. Predvsem zaradi materialnih zadev, ne. Zdaj ta recesija se definitivno pozna. Jaz poznam kolege tudi, če ne bi učil, če ne bi, ne vem, kakšne skupine vodil, praktično nima za preživetje, ne. Odkup slik je minimalna, razen kdaj pa kdaj, recimo, ampak zelo redk. Tore, res je to en tak breku, kar fajn boj, recimo, za preživetje. Prešernovih nagrajencev so tudi kar veliko imeli, ne? Torej, je kolonija to s precejšno težo? No, zdaj, kar se tiče, ja, 24 je bilo prešernovih nagrajencev oziroma prešernovega sklada in glavnih nagrajencev, recimo, ne. To je res, ampak naknadno smo nekako ugotovili, da so bili povabljeni prej, preden so bili nagrajeni kot prešernovih nagrajencev. To se pravi, torej ste jih mi prej znali. Ja, prej, ja. Oziroma ugotovili kvaliteto. No, tako ja, to se pravi, prej so bili povabljeni, potem so bili nagrajeni, nekaj pa potem kasneje, no. Ja, 24 je teh nagrajencev, to je poseben fond, mislim, da je okoli 40-45 slik,
vsake eno, dve, tri pusto tudi tako da ja. In te slike so res dejansko nek jagodni zbor praktičen naše zbirke in čist nekaj posebnega je odtojena, poseben tretmama in potuje po Evropi. Ne. Mi smo bili s temi prišeljnimi nagrajenci na Madžarskem, v Avstriji, v Nemčiji, tudi v Bruslu. Tako da ja, to je mislim, pravzaprav neprecenljiva zbirka. No. Uh-huh. In kam ji bote še dali v pogled? Letos imamo plan v prvi polovici septembra v Italijo še, ker najprej smo imeli plan okoliške sosede države, to se pravi Mađarska, smo realizirali, Avstrijo, Pliberg smo realizirali, no zdaj pa Stara Gorica, Italija, kulturni dom in enkrat septembra, začetek septembra bojo slike razstavljene. Kako se pa kaj udeležujejo potem gosti iz tujine, ko vidijo, da je v bližini njihova slika razstavljena? Ja, tako je. Ne. Zdaj so te elektronske medije, ne. To se vse lahko preverja in dobijaš pol razne podatke po teh mailih raznih. Ne. So presenečeni, recimo. Ne. Ker res je to ne. En tak mehen kraj, kakor je praktičen Zagor, recimo, ne. Ali pa pač Zasavje nasploh, recimo, kot je to en velik dogodek za celo Slovenijo. Ne. Res je tle, prej ste me vprašali v bistvu ne, posluh. Res, država nima posluha za glih, za te zadeve in to je škoda. To je škoda, ker mi imamo v naši zbirk skor 1000 enot slik. To je velika zbirka, nekaj je po različnih javnih zavodih, po firmah razstavljenih, večino jih je po depoju. In naša velika želja je, galerija Medija je bila nekako ustanovljena zaradi tega, da bi bila v tej galeriji stalna zbirka. Ne? Ampak jaz sem gotovil, ko sem to prevzel, ne, da je to brez veze praktično, ker Zagorje ni tukaj breko frekventno mesto, recimo. Ne. Več amen so ljudje, ki prehajajo iz našega okolja, recimo. Ne. In to je bilo, ni fajn. In, jaz sem takrat te aktualne razstave začel delati, tudi malo težav sem imel, ker sem prekinil to. Ampak ja, velika želja pa še zmeraj je to, ne, da bi ta dela, ki so res vrhunska iz celega sveta praktičen, da bi imeli en večji prostor nekje, recimo, da bi lahko mogoče na pol leta, tudi če pride kak turist ali obiskovalc Zagore, ne, da ga odkleneš, pa mu pač pokažeš to zbirko, ampak to bi pa rabil res vsaj za ne 70 slik tega prostora ni zaenkrat. Ne. Tako, to je škoda, recimo, ne, ker nam rekel, da je to mrtvo kapital. Recimo, ne. Slika je živa, ampak če opazovalc ne komunicira sliko, če jo ne vidi, pač mislim, da ni to funkcionalna varianta. V bistvu še čakajo na to, da bodo ja. Pokazane. Veliko željo imamo, recimo, da bi res, ampak tukaj rabimo velik prostor, recimo, ne, da bi to bilo. Se pravi, vse je, po vseh firmih, ne bom zdaj našteval, lahko bi jih tudi, ampak ne bom, velik je med ljudmi, ampak še tri četrt, če ne več, jih je pa v depoju. Kar je v bistvu škoda, da jih ljudje ne vidijo. Pomeni se, da bo ministrstvo kdaj našlo, kakšen bo odločen korak in reklo in vam dalo večjo težo, več posluha? No, zdaj to tako. Ne. Mi smo dali, ko smo imeli 40-letnico kolonije iz Lake Zagore, obsežen katalog smo izdali, knjiga praktično bila izdana. Veliko energije, veliko vsega je bilo vloženega v to, predvsem pa materialni stroško, ne, ker tukaj je bilo treba od uradnega kustosa, ki je vse popisal in naredil cel traktat praktično o tem, potem fotografa, ki je to profesionalno nasliko, to je bilo zelo velik stroško povezanih s to monografijo. No, ampak takrat smo dali vlogo na Ministrstvo za kulturo in smo dobili odgovor, da je to kolonija lokalnega značaja in da je to ne financirajo. Ne. Zdaj, tega jaz
praktično res ne zastopim, ne? Ker če imaš ti od Japoncev, Kitajcev, cele Evrope, da je to lokalnega značaja, to mi ni jasno. Uh-huh. Kaj pa mediji? Pridajo iz drugot? Pa, to pa ja. Zelo dobro, moraš, da je tudi, no, je pa tako, tudi z mediji tako, ne? Zdaj, če nimaš veze, ne priješ noter, ne? Predvsem nacionalna, pač nacionalni radio, televizija, ne? Tam moš imeti kar mal vpliva, da, kar, veliko dogodkov se dogaja, recimo, ne? In to je mogoče sam po sebi tudi umevno, recimo, ne? Da, ampak se da, moram pa že zelo dobro sodelujemo z radijom Slovenija, predvsem tudi lokalnim radijom KUM. Tako da ja, pa tudi tiskani mediji, se je bilo, Polona Marvorh je naredila kar obsežen sestavek v delu. Tako da ja, kar je pa res težko, ne, se pravim, če nimaš pač enega, da bo, ker teh dogodkov je po celi Sloveniji toliko, ne, da je potem težko, recimo, jaz tudi zastopim konc koncu, recimo, ne, da je, ampak je pa res nekaj, ne, mi bi mogli to še mogoče res, da bi tudi slovensk prostor zaznal, recimo to, ker takšne zbirke v Sloveniji ni. Morda bi moral kak od ministrstva dejansko priti pogledati, da ne govorijo samo iz Ljubljane, ne iz svoje pisarne. No, to je res, ampak prvič, dobro, mi smo slikari, ne, in mi so to dejansko ne bi rad utikali. Rabimo pa pomoč, to je res, in z veseljem, recimo, ne, kadarkoli, ampak mi smo založeni za stroko, ostali pa za tist, kar morajo narediti. Kakšne načrte imate v tem letu, na primer, kakšne razstave se obetajo v galeriji Medija oziroma v sklopu teh razstav? Zdaj to tako, ne? Zdaj galerija Medija je v fazi obnavljanja, recimo, ne? Tako da zdaj zaenkrat so razstave v kulturnem centru Delovski dom. Moram reči, da je v bistvu avla že kar zapolnjena do konca leta praktično, recimo, ne? Tudi zdaj ne bom posamezniku našteval, ne, ampak v bistvu mi smo hoteli tudi to razstavo otroško kolonijo, ki smo naredili. Ponovat smo za dan otroka, mislim, da enkrat oktobra. Dvakrat smo že to naredili in bilo fajn. Sam letos ni bilo ni možnosti, ker je vse zaseden praktičen. Tako da zdaj, kar se tiče galerije Medija, ne vem, ne vem, jaz sem plan jemo, pa sem ga mogel praktično čist spremeniti zaradi tega pač položaja, ki je. Drugač pa zadesljivo sigurno bo 3. decembra na vpogled tale razstava, ki je zdaj že arhivirana iz letošnje kolonije Zlake Zagorje. Res pa ne vem, nimam podatku, da bi lahko, kdaj se bo lahko tudi v galeriji Medija, je pa to tako, ne, da se je galerija Medija kar prijela, recimo, ne, jaz pač imam kar en krog ljudi, ki prihajajo vedno, tudi izven otvoritvene prireditve, recimo, ne, na kakšno konzultacijo, na pogovor in to so stalni breko občudovalci likovne umetnosti. Tako da ja, veliko je tega in tudi širimo to na poezijo, na glasbo, tudi konc koncev, tako da, da se povezuje. Ja. In upam, da bomo pač še naprej. Ampak, kar se tiče pa zdaj razstavne dejavnosti, pa res ne vem zdaj točen. Plan je bil narejen, zdaj smo ga spremenili in mogoče naslednje leto. No, mi se pa res veselimo že naslednjega leta, ko boste najbrž imeli 53. slikarsko kolonijo. Ne? Želimo vam uspešno delo še naprej in hvala lepa, da ste bili z nami. Hvala lepa za povabilo. Žrebanje za prejšnje nagradno vprašanje smo opravili že v športni oddaji. Tokrat pa objavljamo novo nagradno vprašanje. To se glasi: pred leti je bil odgovorni urednik naše predhodnice TV Center. Je tudi avtor romana Škržat iz lavande. V odgovor zapišite ime in priimek osebe, ki jo iščemo.
Prvi žrebani bo prejel mladinsko knjigo Iztoka Vrhovca Tajno društvo Čast, nevidni pomočniki, ki jo poklanja založba Ved in vstopnici za kino Zagorje. Drugi žrebani prejme zadnji del trilogije Zmajeva kri z naslovom Razhajanja avtorice Valerije Skriniar-Tvrs, ki jo poklanja založba Karantanija in vstopnici za kino Trbovlje. Tretji žrebani pa prejme knjigo Škržati z lavande. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22 1412 Kisovec, lahko pa tudi po elektronski pošti na naslov etv@elektroprom.si. To bomo sprejemali, torej odgovor bomo sprejemali do 3. avgusta. Splača se potruditi, torej kar pošiljajte. V torek 14. julija je v Zagorju v organizaciji Društva prijateljev mladine in v sodelovanju s slikarji in udeleženci slikarske kolonije potekala že 9. otroška slikarska kolonija. Delavnico so se udeležili tudi zagorski vrtci. Otroci so si najprej ogledali risanke, potem pa se z veseljem lotili likovnega ustvarjanja. Večina je ustvarjala za mizami, nekaterim pa je glede na vročino poletnega dne prijalo kar na tleh. No, boš povedala, kako je tebi ime? Zala. Pa tebi? Zala, Julija. Julija, malo si se zmotila, kaj ne? Kaj si pa ti narisala, Zala? Princesko. Aha, kakšno obleko pa ima? Zeleno. Pa imaš ti rada zeleno barvo? Pa v vrtcu tudi rada rišeš? Ja. Pa ti tudi? Ja. Kaj si pa ti danes narisala? Tička. A kakšnega pa? A je rumen? Aha, a so to kanarčki? Kaj pa? Unis risanke. Aha, to so neki tvoji posebni, kaj ne? Kaj pa drugače rada rišeš? Rožice? Princeske? Tudi. Kaj pa ti? Rožice pa metuljčke. Nastale so prave male umetnine. Mladi ustvarjalci pa so bili vsake pohvale iskreno veseli. Tanja Šibila, sekretarka Društva prijateljev mladine Zagorje, ni skrivala zadovoljstva glede obiskanosti letošnje slikarske kolonije za najmlajše. No, danes tukaj v Zagorju poteka 9. otroška slikarska kolonija. Verjamem, da ste z obiskom zadovoljni. Ja, res, tokrat je res veliko otrok, tudi otroci iz vrtca so se udeležili, tako da, ja, obisk je res dober. Imeli so pa tudi risanke. Ja, najprej so si ogledali slovenske risane filme, na kar je sledila ustvarjalna delavnica v avli in pa tule pred delovskim domom. No, velik del dolgega vročega poletja in s tem tudi počitnice še pred nami. Kaj ste za najmlajše še pripravili? Pripravili smo pester program, lahko si ga tudi preberejo na naši spletni strani. Drugač v takem krajšem povzetku povedano, pa privoščili si bomo še izlet v Kekčevo deželo, privoščili si bomo ustvarjalne delavnice, v sklopu občinskega praznika bojo tu številne prireditve, tudi za otroke, predstave, tako da se bo dogajalo do zadnjega s tem, da v zadnjih 2 tednih avgusta planiramo pa še počitniški tabor, aktivne počitnice, tako da so pa vse informacije na spletu in lahko starši in otroci tam to preberejo. Samo, da jih še povabimo. Vljudno vabljeni in dobrodošli. Kaj vse bodo v tem društvu organizirali, lahko sproti spremljate tudi na naših video straneh. V sklopu 52. slikarske kolonije iz Lake Zagorje smo se nato 17. julija udeležili predstavitve animiranega filma v gledališki dvorani Delavskega doma Zagorje. Zastopnik in soustanovitelj inštituta ZVX Zavoda za film in audiovizualno produkcijo Matija Šturm je z društvom slovenskega animiranega filma že 5. leto zapored izvedel predstavitev animacij. Društvo združuje avtorje in ustvarjalce animiranih filmov, pri čemer je odprto za sodelovanje s posamezniki, delujočimi na različnih področjih, kot tudi različnimi javnimi in zasebnimi organizacijami doma in v tujini. Ogledali smo si lahko kar nekaj profesionalnih animacij znanih animatorjev, kot so Dušan Kastelic, Boris Dolenc, Maja Šubic, Jernej Lunder, Kolja Saksida in Urban Breznik. Zelo odmevne predvajane animacije so bile Čikorjan kafe, Perk Mandels ter Delo. 52. izdaja slikarske kolonije iz Lake Zagorje pa se je na to v nedeljo približevala svojemu zaključku. Ob številnih aktivnostih, ki so bile na sporedu gostujočih umetnikov v zadnjem tednu, je priložnostna razstava, ki je bila na ogled v steklini dvorani Delovskega doma v Zagorju, ki je bila tudi atelje slikarjem.
Ob našem obisku so nekateri umetniki že zapustili prizorišče kolonije, del njih pa je z veseljem pokramljal z obiskovalci. Mi smo se sprehodili med razstavljenimi deli, ki so tako motivno kot iz vidika uporabljenih tehnik različna, vseeno pa na svojstven način tvorijo celoto. Za naše gledalce je spregovoril Dušan Klun, akademski slikar iz Ljubljane. Na povabilo organizatorja oziroma še posebej na bolj prijateljsko povabilo gospoda Mikija Bera, mojega kolega, sem se z veseljem odeležil slikarske kolonije tu v Zagorju, kjer s kolegi, ki moram reči, da smo odlična ekipa, ustvarjamo sproščeno v urejenem vzdušju. Vsak se ukvarja svojo tematiko, ob večerih pa se družimo v sproščenem klepetu, tudi ob analizi svojih del in o življenju tudi okoli. Sam sem se odločil za tematiko, ki je trenutno aktualna v Sloveniji, ki me zelo prizadeva in me zelo pravzaprav po domače povedano nervira. Oba motiva, ki sta tu na slikah, sta na temo današnje Slovenije oziroma popretekle zgodovine. Zlasti zgodovino Zagorja, kjer ustvarjamo, in pa zgodovino Slovenije oziroma trenutno stanje Slovenije, v katerem trenutno smo. In slika, s katero sem to hotel izraziti oziroma povedati svoje mnenje, sem povzel, naslov je povzet po knjigi Slavoja Žižka Življenje v času konca, in ta slika naj bi povedala to, kar mislim trenutno o svoji ljubi Sloveniji, zmedi na sončni strani Alp. Ustvarjalci kolonije so povedali, da so resnično presenečeni nad Zagorsko in Zasavsko pokrajino ter predvsem nad prebivalci, ki so jih, kot vse pred njimi, sprejeli kot del njih samih. Sočasno pa so umetniki že pogledovali v prihodnost in možnosti, ki so jim ponujene. Zasavske organizacije, prostovoljci in aktivisti z različnih področij so na kipah v Trbovljah, na zapuščenih površinah nekdanjih rudarskih kolonij, od 27. do 29. junija organizirali že drugo domfarco. Na tako imenovanem domfarskem kampu so se odvijale aktivnosti z različnih področij. Obiskovalci so se lahko brezplačno udeležili različnih ustvarjalnic, predstav, razstav, predavanj, koncertov, se pomerili v športnih in adrenalinskih aktivnostih. Vsako dopoldne pa je Trbovsko društvo Prijatelj mladine pripravilo tudi delavnice za otroke. O vtisih letošnje domfrce smo se pogovarjali s sekretarko društva Lauro Izgoršek. Tako je vse tri dni, tako petek, soboto kot nedeljo, je dopoldan med 9. in 13. uro potekal otroški program za otroke. Malo smo ustvarjali, razne ustvarjalnice seveda, izdelovali strašila, potem visoke grede pobarvali in tudi zasadili, mini oviratlon je pripravljen za otroke, športne igre, tako da raznoliko dogajanje, da otrokom ni dolg čas. Koliko prostovoljcev sodeluje letos? Vsega skupaj, bom rekla, tako v otroškem programu imamo približno dnevno po 5 prostovoljcev, drugače pa vsakem dnevu skozi vso domfrco, skozi vsak dan se je pa izmenjalo več kot 40 prostovoljcev. Se je letošnja domfrca razlikovala od tiste lanske? Je več obiska bilo mogoče? Mislim, da je razlikovala se o tem, da smo se mi veliko novega še naučili kot organizatori, kako pa kaj, katero zadevo boljše izpeljati, napredujemo vsako leto, tako da mislim, da odzivi so pa vedno bolj pozitivni, tudi veliko obiskovalcev je bilo iz drugod, ne samo iz Zasavja, pa kamping je kar poln letos bil. Domfrce ne bi bilo brez glavnega organizatorja Nejca Kresnika, ki je vse dni usmerjal dogajanje na festivalu. Kako je zadovoljen z obiskom, koliko ljudi je sodelovalo pri pripravi, pa v posnetku. Druga domfrca je na kipah letos. Zakaj ravno ime domfrca? Tu pač smo se odločili, da bo ime domfrca, ker je bila že prva domfrca in smo se odločili ime obdržati, pa pač ker je domfrca pašal te kraje in je bila lokomotiva ali pa pač tale lep festival. Je letošnja domfrca kaj drugačna od tiste lanske bila? Ja, v bistvu še kar zbiramo vtise, bilo je, ne vem, čez 155 nastopajočih, čez 4000 obiskovalcev, ne vem, cel džumbus, v glavnem, fajn. Kaj lahko pričakujemo drugo leto? Ne vemo še, najprej se moramo spočiti, malo pregledati, malo premetati stvari, pa ja neč, pa vse bo.
Še večji žur kot letos, verjetno, ne? Ja, no, tak so načrti, itak. 17. julija so vrata koncertnega skednja že tradicionalno odprli na domačiji Medved v Podkomu. Mednarodni glasbeni festival Ursus je in bo tudi letos poskrbel za še tako zahtevne glasbene sladokusce. Tokrat bo poudarek na multinacionalnosti, mešanju kulturnih vplivov in posledičnem bogatenju osebne in s tem tudi narodne kulturne identitete. Priznani vrhunski glasbeniki prihajajo iz povsem različnih koncev sveta. Kitajske, Venezuele, Srbije, Hrvaške, Italije in Slovenije. Več o koncertih nam je povedal vodja festivala Marko Zupan. Mi smo obiskali koncert za otroke, pravljico Peter in Volk. Danes smo na domačiji Medved, prav poseben festival poteka tukaj. Kje se nahaja domačija, kaj lahko obiskovalci vidijo, potem pa še malce o festivalu? Dober dan. Domačija Medved se nahaja v Podkumu. To je v bistvu kulturno zaščitena domačija in mi tukaj zdaj poskušamo nekako ustvariti tudi eno tako kulturno kmetijo, bi rekli lahko temu. Kot vidite okrog je etnološki muzej z vsemi temi orodji. To smo zgradili s pomočjo evropskih sredstev. Potem pridejo včasih na obisk slikarji, slikarske kolonije iz Lake Zagorje. In zdaj novo je festival Ursus oziroma dve leti že poteka mednarodni festival glasbeni. Tako. Gre za mednarodni festival, prihajajo umetniki iz vse povsod. Iz kje so prišli letos in kaj boste oziroma ste predstavili vašim obiskovalcem? V glavnem prihajajo glasbeniki iz Kitajske, Venezuele, Italije, Srbije, Hrvaške in Slovenije. Mislim, da je to vse. Do zdaj smo zaigrali dva koncerta. Danes, kot vidite, mogoče, če se malo pokaže, je, mogoče tudi ne, je to scena za glasbeno pravljico Peter in Volk, ki smo jo naredili za bolj otroško publiko, tudi za odrasle. V petek je bil koncert baročne glasbe, naslednji petek sledi pa, mi smo to poimenovali, impresije sveta, ker je to potovanje glasbeno okrog sveta. Bojo pa skladatelji od Japonske do Indije do Francije na sporedu. Tako, zelo zanimiva zasedba je flauta, viola in harfa. Za koga vse je takšen festival? Za tiste, ki so malce bolj izbirčni pri glasbi ali tudi za tiste začetnike, ki nikoli ne poslušajo takšne glasbe? Jaz mislim, da glasba nima ravno začetnikov oziroma poznavalcev. Ne? To je mogoče pri klasični glasbi nesporazum, da je treba imeti neko znanje, da je to glasba za neke izobražene ljudi. Ne? Glasba je glasba, tako kot je recimo pop glasba oziroma jazz, če kdo rad to posluša, tudi klasična glasba, človek se usede, zapre oči in posluša. Kaj pa prihodnje leto lahko pričakujemo kaj podobnega? Ja, jaz zelo upam, da ja, je pa seveda odvisno od sredstev in upam, da bo tudi mogoče letos je bila ne najboljša podpora, lokalna, finančna. Jaz nas naslednjo leto upam, da bo tu mogoče tudi kakšen sponsor, kakšna firma pomagala, ker organizacija enega tazga festivala seveda tudi poleg vsega entuzijazma in vaj in priprav in organiziranja tudi stane. Središče kulture v Trbovljah predstavlja delavski dom dominantne arhitekture z zunanjim funkcionalnim prostorom, zasnovanim v slogu modernizma. Pročelje stavbe krasi mogoče mozaik Marija Preglja, sestavljen iz kosov barvnega stekla, pripeljanega z beneškega otoka Murana. Za mozaik, ki predstavlja razmišljanje o vojni in miru, je avtor leta 1958 prejel Prešernovo nagrado. V arhivu Muzeja za arhitekturo in oblikovanje v Ljubljani obstaja tudi skica mozaika po zamisli arhitekta Marka Župančiča. Na njej se na južni fasadi vidi prikaz zemeljskih plasti in v njih stisnjene človeške podobe, ki iz teh plasti trgajo črno zlato. Ta ideja ni bila sprejeta. Zanimivo pa je, da je ravno v letu 1958, ko so se dela na tem objektu zaključevala, v Trbovljah izbruhnil štrajk, ker po drugi strani denarja za gradnjo novih modernih stanovanj za rudarje ni bilo. Na stopnicah pred objektom stojita dve plastiki rudarja, ki sta delo kiparja Stojana Batiča.
Zaključujemo s pregledom umetniških del letošnje slikarske kolonije iz Lake Zagorje in se že veselimo naslednjega leta. Imejte se lepo in nasvidenje.